Lepo pozdravljeni, drage gledalke in gledalci, v naši drugi oddaji video pogovorov naše tačke, ki jih za vas pripravlja Zavarovalnica Sava. V prvi oddaji smo govorili o nakupu in posvojitvi ter prihodu kužka v naš dom. Danes pa se bomo posvetili zdravju naših kosmatincev. No, pa ne bomo govorili le o kužkih, ampak tudi o muckih. Moje ime je Nataša Bešter in to so naše tačke. Današnjo oddajo bomo posvetili zdravju naših kosmatincev. Saj veste, da lahko tudi oni zbolijo. No, kako pa preprečimo bolezni in kako jih zdravimo, bomo govorili z mojo današnjo gostjo. Urška Škufca, pozdravljena. Zdravo. Ti si doktorica veterinarske medicine, delaš v veterinarski ambulanti Noe. Povej nam, zakaj si sploh postala veterinarka? Dejansko sem vedela, da bom postala veterinarka od malih nog. Od trenutka, ko sem lahko govorila, sem govorila, da bom zdravnica, ampak zdravnica za živali. Tako da danes lahko rečem, da res opravljam svojo sanjsko službo. No, tole je tvoja Runa. Vem, da imaš doma kar nekaj pasih in mačjih tačk. Ja, res je. Runa je naša zadnja pridobitev. Drugače pa nama s partnerjem družbo delajo 3 psičke, 2 mačka, 2 mački, parček morskih prašičkov, 2 agami in pa vodni želvak. Dolg čas sem ni, a ne? Ne, nikakor. Lahko rečemo, da je to res najbolj prijetna družba. Ja, res je. Urška, vsa kuža se v svojem življenju sreča s takšnimi in drugačnimi zdravstvenimi težavami. Tudi pasme so različno nagnjene k določenim boleznim, zaradi česar pa največkrat pridejo k vam. Dejansko je najpogostejša težava, zaradi katerih vidimo na splošno pse in pa tudi mačke, so alergije. Alergija je zelo taka splošna diagnoza, ko bi lahko rekli, da pokriva zelo širok spekter zelo resnih težav. In sicer lahko povzroča od hudih prebavnih težav do vnetja kože, sluhovodov, oči, tačk, pa tudi zelo hudih avtoimunnih zadev. Tako da to je res taka pogosta zadeva, ki jo vidimo in ima res širok spekter tudi razlogov. Odkar pa sodelujemo tudi z ortopedom, je pa pri nas vidnih tudi veliko razvojnih napak okostja in posledično težav z gibanjem, kot so displazija kolkov, komolcev, nepravilne zrasle kosti. Ampak povsod se da pomagati, ne? Večinoma se da. Urška, kaj pa lahko lastniki kosmatincev naredimo kot preventivo? Dejansko najbolj pomembna preventiva je primerna prehrana in pa primerna oskrba psa. Je pa pomembna preventiva že samo odločanje, katero pasmo bomo vzeli. Pomembno je, da se odločimo za res dobrega rejca, ki ima pregledane živali, ki so zdravstveno tudi testirane, kar pomeni, da imamo veliko večjo možnost, da bo naša žival zdrava. Vkolikor pa se odločamo posvojiti žival, je pa na začetku nekaj več težav. Običajno izbruhne marsikatera stvar, ki je bila skrita, ampak z primerno prehrano, primerno oskrbo in pa seveda primerno veterinarsko oskrbo se vsaka stvar lahko sanira, da imamo na koncu tudi mi zdravega psa. Kakšni pa so stroški obiskov veterinarjev pri različnih težavah seveda? Zdaj, stroški so zelo odvisni od težave, ki jo naš kosmatinec ima, ali gre za neko enostavno vnetje ušes, vnetje oči oziroma vnetje kože med tačkami, ali gre za neko bolj kompleksno zadevo oziroma vrsto nekih povezanih težav, ki so vseeno potrebujejo malo drugačno zdravljenje. Tako da stroški so hitro lahko od nekaj 10 do tudi nekaj 100 evrov. Kar pa se tiče ortopedskih storitev, so pa izredno drage, kot tudi sama veš, ampak se je potrebno zavedati, da pri kirurgiji oziroma ortopediji so tukaj zelo dragi implanti, ki jih uporabljamo. Tako da neka povprečna operacija križnih vezi v tehniki TPLO je nekje tretjina stroška samo šraufi in pa ploščice, ki jih potrebujemo za poseg. Hkrati pa so te stroški v tisoče evrih tudi zaradi tega, ker je za sam poseg potrebna velika veterinarska ekipa, ki skrbi, da res zadeva poteka tako kot mora in da se naša žival zbudi, kar se da varno. Ja, naša Berenka Bajka je imela tako operacijo in vem, da so bili stroški veliki in k sreči je bila zavarovana. Zavarovanje tukaj vedno pride prav, ja. Preden gremo na vaše vprašanje, pa vam želim predstaviti še zavarovanje naše tačke, ki so ga razvili pri Zavarovalnici Sava. Gre za prvo zavarovanje za pse in mačke v Sloveniji, ki nudi asistenčne storitve. To pomeni, da lahko lastnik v primeru, da zaradi bolezni ali poškodbe ne more skrbeti ali sprehajati psa, naroči storitev sprehajanja ali celo namestitev živali v hotelu za živali. Zavarovanje naše tačke pa krije tudi vse veterinarske storitve zdravljenja v primeru bolezni ali nezgode brez izjem in do izbrane višine zavarovalne vsote.
To pomeni, da krije tudi alternativna zdravljenja, ki bi jih mogoče izbrali za svojega ljubljenčka. Zavarujete lahko vse pse, saj med njimi ne delajo razlik, tako rodovniške pasme, križance in mešančke, kot tudi tako imenovane nevarne pasme. Pogoj za sklenitev zavarovanja je le mehanski čip. Super, kaj ne? Zdaj pa otačkajmo k vašim vprašanjem. Urška, zdaj pa vprašanje naših gledalk in gledalcev. Prvo je takole. Ali je res, da mladički ne smejo hoditi po stopnicah? Slišal sem namreč, da do določenega meseca to ni priporočljivo. Res je. Sama displazija kolkov je nekje 50% genetska, 50% pa odvisna od okolja naše živali. Hoja po stopnicah predvsem nazgor predstavlja kar konkretno obremenitev, je pa enako tudi po stopnicah navzdol. Tako da načeloma svetujemo vedno, da nekje do 6. meseca se žival po stopnicah nosi, oziroma pri zelo velikih pasmah, dokler gre, ker na neki točki enostavno ne moremo več dvigniti te živali, vendar pa v tem primeru naj bo žival ob nogi na povodcu in ne prosto spuščena, da dirka po stopnicah gor in dola. Tako da z samo primerno v bistvu obremenitvijo in nepretiravanjem s stopnicami pa tudi hojo v hrib, lahko do neke mere tudi preprečimo oziroma vsaj omilimo razvoj displazije tako kolko kot komavcev. Še eno zanimivo vprašanje. Naša mačka se praska na delu, kjer je čipirana. Je to lahko problematično? Načeloma samo čipiranje sicer povzroči ranico, malo večjo od običajne ranice pri cepljenju, ampak v roku 2-3 dni to ni več problematično. Tako da glede na običajno mesto čipiranja se muca najverjetneje praska za levim ušesom, kar lahko kaže na to, da ima ali težave z ušesi, ali pa gre za alergije, tako da je potreben pač pregled pri veterinarju, sploh če je to praskanje res pogosto. Še eno vprašanje, Urška, moj maček ima na nosku rano nekakšno kot udarec. Kaj lahko svetuješ? Vsekakor pregled pri veterinarju, potrebno je narediti odtisek, da se pogleda citologija, ali gre za neko poškodbo, odrgnino, ali gre mogoče za kako bolj zanimivo zadevo, kot je lahko eozinofilni granulom, ki precej srbi. Ampak v vsakem primeru pregled pri veterinarju je tukaj potreben. Urška, poleg gibanja in seveda igranja s kužki je zelo pomembna tudi prehrana. Ja. Tako kot pri ljudeh, tudi pri njih lahko vpliva na marsikaj. Povej nam, katera je tista pravilna prehrana, zdrava prehrana, ki jo lahko svetuješ našim kosmatincem? To je vprašanje, ki ga imam postavljenega praktično 3-krat dnevno, oziroma ob vsakem predavanju v pasji šoli na začetku. In dejansko tukaj ni enostavnega odgovora. Pasja hrana je zelo širok pojem, lahko imamo brikete, mokro hrano, kuhano hrano, surovo hrano. In dejansko za vsakega psa je nekaj drugega tista idealna, najbolj zdrava prehrana. Bistvo je, da vedno iščemo hrano, ki je kvalitetna, kar pomeni, da ima velik odstotek mesa, oziroma da ko beremo deklaracijo, je meso na prvem mestu med sestavinami. Po zakonu je pri sestavinah tako, da največja osebnost je na prvem mestu vedno in potem padajoča. Ker kadar beremo samo sestavo, lahko še vedno imamo kar precej visok odstotek beljakovin, ampak dejanskega mesa v hrani ni veliko. Ko svetujem samo prehrano za živali, vedno pravim, da naj pogledajo v trgovinah za živali, ki so specializirane, pri veterinarju, naj se pozanimajo, kaj je kuža že prej jedel in pa seveda, da se prilagodi samemu psu. Nekateri kužki so malenkost bolj zbirčni, ni vsaka stvar dobra, ampak večinoma vsak lahko najde neko kvalitetno hrano v svojem cenovnem razponu. Kaj pa tista večna dilema, briketi ali mokra hrana, kaj bi ti rekla? Ja, to je res večna dilema, ampak briketi in mokra hrana so praktično ista zadeva, samo razlikujejo se v vsebnosti vlage. Pri briketih je ta v nekje poprečju 8-10%, pri mokri hrani v poprečju 70%. Kar pomeni, da če želimo hraniti žival samo z mokro hrano, jo ta potrebuje količinsko več za to, da doseže enako kalorično vrednost. Kar pa pomeni, da je včasih to dražja varianta hranjenja. Je pa ravno zaradi večje vsebnosti vlage mokra hrana dosti bolj privlačna psom, sploh razne manjše zbirčne živali jo preferirajo in lahko hitro se zgodi, da začnejo zavračati brikete na ta račun. Včasih je veljalo, da so briketi boljši zaradi zdravja zob, ampak dejansko glede na to, da velika večina psov brikete golta, ni neke bistvene razlike v zdravju zob med mokro in pa suho hrano.
kaj pa kuhana hrana, kakšne babice rade svojim kuškom tudi kaj skuhajo? Tudi kuhana hrana je lahko krasna izbira, vendar je problem, da večina ljudi asocira kuhano hrano za človeškimi ostanki. Vkolikor se mi posvetimo svojemu kušku, mu skuhamo primeren uravnotežen obrok, je kuhana hrana lahko krasna izbira, za marsikaterega alergika tudi edina izbira, da lahko kolikor toliko normalno funkcionira in v Sloveniji sedaj obstaja že kar nekaj tudi pasjih nutricistov, ki nam na podlagi naših težav oziroma težav našega kuška sestavi obrok, ki ga potem lahko kuhamo. Tako da tudi kuhana hrana, če je uravnotežena, je primerna. In zdaj še nekaj besed o surovi hrani. Kaj pa ti meniš o tem? Surova hrana je ravno tako kot kuhana hrana lahko krasna, vendar je tukaj potrebnih nekaj previdnosti. In sicer svojim strankam vedno svetujem, da surovo hrano ne hranijo, vkolikor imajo doma zelo majhne otroke, onkološke bolnike oziroma druge imunokomprimirane osebe ali pa zelo starejše ljudi, ker vseeno surova hrana vsebuje bakterije, ki našemu psu sicer niso škodljive, ampak nam pa so lahko. Tudi pri surovi hrani je pomembna higiena samih posodic, kar pomeni, da po vsakem obroku jih pomijemo, očistimo prostor okoli posode in na ta način pač vzdržujemo čim bolj čisto okolje. Ampak surova hrana je lahko krasna izbira, vendar ponovno mora biti uravnotežena, kar pomeni, da ne hranimo samo mišic, to, kar mi kupujemo, ampak morajo vsebovati tudi organe, kosti in hrustance in pa seveda tudi nek odstotek zelenjave, zato da je prebava normalna. Tako da, če kupujemo recimo pripravljeno surovo hrano, ki je že formulirana, je to lahko krasna izbira za našo žival. Urška, eno zanimivo vprašanje o hrani. Kako reagirati, če damo psu hrano, na katero je alergičen? Pa še nekaj, kako lahko pomagamo kušku, ki je zaužil nekaj česar ne bi smel pojesti, tu mogoče lahko poveva, omeniva tudi hrano, ki je res kuški ne smejo jesti. Zdaj, če damo psu nekaj, na kar je alergičen in smo to vedeli vnaprej, je v bistvu samo ukrepanje nadalje enako, kot če kuža poje nekaj, kar ne bi smel. Če pa damo psu neko hrano, za katero nismo vedeli, da je alergičen, se tukaj alergija običajno pokaže v roku 24 do 48 ur. Takrat edino stvar, kar lahko naredimo, je, da se kušku omili znake, se pravi, če ga zelo srbi, da mu damo nekaj proti srbečici. Če dobi hudo rdečico, obiščemo veterinarja in pa seveda to hrano omaknemo. Kaj pa mogoče kakšno domače zdravilo, klaritin, ki ga imamo mi za ljudi? Klaritin na živali ne deluje ravno dobro, predvsem zato, ker nimajo veliko receptorjev za njih. Škodje načeloma ne, vendar pa moramo tukaj zelo paziti na odmerek. Če imamo zelo majhnega kuška, ne sme dobiti cele tablete, v takem primeru bolje, da prej pokličemo veterinarja, pa se pozanimamo, koliko lahko damo. Če pa vemo, da je alergičen in je po nesreči nekaj takega dobil, oziroma če pes poje ali na sprehodu ali doma na dvorišču, marsikateri kuža gre rad tudi v kompost, nekaj, kar ne bi smel, potem je absolutno na mestu obisk veterinarja, da se želodec prazni, v bistvu aplicirajo se take kapljice, ki sprožijo bruhanje, in na tej točki pač spraznemo želodec in potem dodamo zraven zdravila, ki nase vežejo toksine, vkolikor je še kaka stvar ostala. Je pa tukaj čas med tem, ko kuža poje in tem, ko še lahko spraznemo želodec nekje 3 ure in če čakamo dlje časa, tudi veterinari potem razen vezalcev toksinov žal nimamo boljših možnosti. Tako. Kar se pa tiče hrane, ki je kuža resnično ne sme jesti, poleg tiste čokolade, čebule, česna in podobno, kar smo že od nekdaj vedeli, je mogoče na seznamu ena taka zanimiva zadeva, to je avokado, ki je za ljudi zelo zdravo, je za pse toksičen, makadamija, ravno tako za ljudi zdrava, za pse toksična, in pa eno umetno sledilo, ki se zelo rado pojavlja v pripravljeni hrani za ljudi in to je ksilitol, ki je za pse zelo toksičen in povzroča odpoved jetra. Tako da, vkolikor tudi sami dajemo doma kaka zdravila, sirupe, sploh proti kašlju, kake otroške stvari, absolutno najprej preveriti, da ne vsebujejo ksilitola. Še eno vprašanje nekoga, ki ima, kot sem lahko prebrala, neješčega psa. Ali lahko hrano v posodici pustimo ves dan? Odvisno od hrane in odvisno od kuška. Vkolikor hranimo mokro hrano, kuhano hrano ali pa celo surovo hrano, absolutno ne. Predvsem zaradi higiene, sploh v poletnem času, ko se bakterije razmnožujejo bistveno hitreje in pa taka hrana je tudi bistveno bolj privlačna za mrčes.
Kar se tiče briketkov, načeloma lahko, vendar je neješčnost problematična ravno zaradi celodnevne izpostavljenosti hrani, ker kuža tako v bistvu gre vsakih par ur, pa poje 2-3 briketke, nam se zdi, da ni pojedel nič, mislimo, da naš kuža pa že ne je, ampak v bistvu pes vedno poje ravno toliko, da lačen ni. Tako da jaz svojim strankam svetujem, da ne počnejo tega, razen pri mačkah, ampak če greva k psom, je boljše, da dobijo obrok zjutraj in pa zvečer. Počakamo nekje pol urce, da žival poje, vkolikor ne poje, ta obrok raje umaknemo. In z doslednim hranjenjem na tak način lahko marsikatero neješčno zelo hitro rešimo. Muce so pa druga zgodba, pri mucah pa je priporočljivo, da je suha hrana na voljo preko celega dneva, ker one pa fiziološko jejo praktično cel dan po malem. Vkolikor pa naše mačke hranimo tudi z mokro hrano, je pa primerno, da jo po določenem času ravno zaradi higiene umaknemo. Urška, hvala, to so res zanimivi odgovori. Urška, zdaj pa smo pri negi pasih in mačjih zob. Kar pomembna tema, kaj ne? Ja, seveda. Ravno tako kot pri ljudeh je tudi pri živalih ustna higiena izrednega pomena za zdravje. Ne? Kako recimo in kdaj čistimo mačkom in psom zobe? Najbolje je začeti že takoj, ko so mladički, da jih naučimo, da se nekaj po ustih dogaja in da to ni noben bav. Večina psov je namreč to precej neprijetno. Ampak ja, takoj, ko so mladiči oziroma takoj, ko psa dobimo, če ga dobimo starejšega, z veliko priboljškov, veliko potrpljenja, da se navadi na to, da se po gobcu nekaj dogaja in predvsem tudi, da nam sploh dovoli odpreti in pogledati gobeca. Ne. Kaj pa recimo, če je slaba higiena, na kaj lahko se to vpliva? Tako kot pri ljudeh vpliva praktično na celotno zdravje živali. A ne? Sami zobni kamen je lahko samo kozmetični problem, ampak vkolikor se stanje poslabša do te mere, da začne prodirati pod dlesen, lahko povzroča kar hudo vnetje v samem telesu. Med dlesnijo, ki je vneta in krvnim obtokom je namreč zelo tanka barjera, skozi katero lahko pridejo bakterije in potem povzročajo kar resne težave, kot so na primer ognojki v jetrih ali pa tudi vnetje samih srčnih zaklopk. Tako da ustna higiena je nasplošno za samo počutje psa zelo pomembna. Ne? In na točki, ko pride do te mere, da se dlesen umakne, ker zobni kamen praktično prodre do korenine, žal ni druge, kot da se ta zobek odstrani. Ne? Pa obstaja kakšen trik, da lahko naše kuške in mucke naučimo očiščenja zob? Predvsem veliko potrpljenja in priboljškov. Za vsakič, ko nam dovolijo, da po ustih pogledamo in pokrtačimo priboljšek, traja nekaj časa, da to dovolijo. Vendar pa pomaga tudi uporaba zobnih past za živali, ki so običajno dobrega okusa, naj si bo piščanček, riba, jetrca, se ne penijo, to je najbolj pomembno, in pa nimajo močnega okusa po mentolu, kar živali zelo moti. A ne? Tako da slej ko prej žival ugotovi, da je v bistvu tudi samo čiščenje zob lahko neke vrste priboljšek in pa seveda tudi uporaba primernega orodja za čiščenje zobnega kamna, da te zobne ščetke niso prevelike, torej nek majhen gobček z zobno ščetko je precej težko doseči. A ne? Če ne gre drugače, pa je treba k veterinarju, da pač očisti obloge. Slišali smo, da obstajajo tako z anestezijo, kot tudi brez. Kaj pa ti meniš o vsem tem? Med veterinarji velja splošno prepričanje, da je čiščenje zob brez anestezije že malo meji na mučenje živali. Namreč za res kvalitetno očiščen zobni kamen moramo priti tudi v sam žepek pod lesnjo, kar je precej boleče in neprijetno, sploh vkolikor je zob že prizadet. Tudi precej krvavi in za psa res ni prijetna izkušnja, da mora to početi na živo. Ne? Poleg tega pa dosti krat, ko šele ko odstranimo zobni kamen, ugotovimo, da kakšen zob je pripravljen, da odide iz gobca, kar pomeni, da vkolikor to delamo na živo, precej boli, ravno tako kot nas pri zobozdravniku. Ne? Tako da, če hočemo res kvalitetno spucati zobni kamen in poskrbeti, da je stanje zob in ust primerno, je vedno potrebna splošna narkoza. Še eno zanimivo vprašanje, ali so priboljški za čiščenje zob oziroma kosti in kože za zvečenje resnično taki, da lahko pomagajo? V veliki večini ne. In sicer, ker so te priboljški običajno premehki in jih kuža poje prehitro. Zato, da bi bili resnično učinkoviti, jih pes mora žvečiti vsaj 10-15 minut.
kar pa pri veliki, veliki večini priboljškov, ki so na trgu, to žal ne velja. Te kože, ki se prodajajo, so malenkost bolj učinkovite ravno zaradi časa žvečanja, ki je podaljšan, vendar pa tukaj marsikateri koža potem malo zgubi potrpljenje in jo v tri četrt pogoltne, a ne? Tako da najbolj učinkovito je še vedno ščetkanje zob. Na vsak način smo se hoteli izogniti ščetkanju. Žal ne gre, žal ne gre. O zdravju smo danes že kar veliko stvari izvedeli, zdaj pa še ena zanimiva tema. Sterilizacija in kastracija. Urška, o tem je veliko govora, ne? Ja, res je. Pa začniva mogoče, kako je s tem pri mačkah. Pri mačkah so sterilizacije in kastracije izrednega pomena ravno zaradi preprečevanja neželenih mladičev, s katerimi se vsako leto utapljamo tako zavetišča, društva, kot tudi veterinarske ambulante. In na žalost velika večina teh muckov nikoli ne dobi dobrega doma. Mački, ki so spuščeni, lahko naredijo kar precej škode. Predvsem se tukaj gleda škodo na divje živali, predvsem ptiče. Nekateri ptiči lahko postanejo kar konkretno ogrožena vrsta samo zaradi prosto živečih muc. Hkrati pa mački, ki hodijo okrog nekastrirani, velikokrat pristanejo pod kolesi avtomobilov, so žrtve pretepov in pa seveda širijo tudi bolezni, predvsem tukaj mači AIDS in pa mačja levkoza sta tisti glavni. Pri mucah lahko pride sicer tudi do vnetja maternice, podobno kot pri psičkah, vendar ni tako zelo pogosto. Je pa res, da muce imajo lahko leglo kar trikrat letno, kar pomeni, da vsaka mačka ima letno lahko tam 12 do 16 mladičev, kar hitro nanese veliko količino muckov. Tako da definitivno, v kolikor mački niso namenjeni nadaljni vzreji, pasemski vzreji, je sterilizacija in kastracija vsekakor priporočljiva. Mogoče še komentiram pri mucah. Muce imajo v nasprotju z ljudmi in pa večino drugih živali inducirano ovulacijo, kar pomeni, da dokler ne pride do spolnega odnosa, ne ovulirajo in je to za njih precej psihično naporna zadeva. Tako da sterilizacija pred samim začetkom gonitve vsekakor olajša naši muci. Pa je to težak poseg? Sama kastracija oziroma sterilizacija mačke ne. Je sterilizacija pri mačkah, kot tudi pri psičkah, večji poseg, ker se vseeno odpira trebušna votlina, vendar pa večina muc okreva v roku 2-3 dni. Tako da ni neka huda zadeva. Ravno tako kot psičke, kak dan, dva morajo počivati, potem pa lahko počasi začnejo z normalno aktivnostjo. Urška, kaj pa sterilizacija in kastracija pri psih, v katerih primerih in kdaj pa to svetujete veterinarji? Mnenja so sicer različna, ne? Tako je, mnenja se sicer razlikujejo, vendar pri psičkah se sterilizacija svetuje pri vseh, ki niso namenjene nadaljni pasemski vzreji. Predvsem, ker z razliko od muck samo sterilizacijo ne samo preprečujemo neželena legla, ampak tudi celo serijo zdravstvenih težav z rodili in pa z mlečnimi žlezami. Psičke so za razliko od mačk in ostalih živali precej nagnjene gnojnemu vnetju maternice zaradi pač svojih hormonov in njihovega delovanja, kar pa je urgenca in življenjsko ogrožujoče stanje. Tako da to lahko preprečimo z pravočasno sterilizacijo, hkrati jim s tem tudi olajšamo določene težave, ki jih imajo rade po gonitvah, in pa seveda zmanjšamo možnost nastanka rakavih sprememb na mlečni žlezi. To se pravi, ti absolutno priporočaš. Tako je. Tudi tu te bom vprašala, če je to zahteven poseg? Sama sterilizacija je poseg v splošni anesteziji, kjer se odpira trebušna stena, ampak v večini primerov se veterinari kar potrudimo, da gre za kar se da majhne rane, z čim manjšo manipulacijo tkiva in posledično z čim manjšo bolečino in čim hitrejšim okrevanjem. Tako da sama sterilizacija, ki zajema odstranitev jajčnikov, ni težek poseg, medtem ko je sterilizacija, pri kateri odstranjujemo tudi maternico iz najrazličnih razlogov, precej večji poseg, ker odpiramo celoten trebuh in odstranimo praktično cel organ. Tako da v vsakem primeru je pravočasna sterilizacija, kjer ni potrebe odstranjevanja maternice, lažji poseg za psičko. Kako pa lahko taki psički po tem posegu doma pomagamo? Predvsem pazimo, da si ne liže rane, to je najpomembnejša stvar, in na rano ne mažemo nobenih kremic in podobnih preparatov za hitrejše celjenje, ker se rana najlepše celi na zraku. In pa psička mora nekaj dni počivati, gre lahko samo na kratek sprehod za opravljanje potrebe, ne pa divjanje in predvsem skakanja po stopnicah, na kavč, na posteljo. Po cirka enem tednu običajno je kontrola rane in če je vse ok, lahko naša žival nadaljuje normalno z gibanjem in aktivnostjo kot pred samim posegom.
Kaj pa kastracije pri samcih? Kastracije pri samcih je malo drugačna tema, vendar z kužki, ki načeloma niso agresivni in ne uidejo oziroma niso potepinski v času, ko se psičke ženijo, ni potrebe po sami kastraciji takoj, vendar pa na stara leta tudi psi lahko zbolijo, podobno kot moški, na prostati, kar pomeni, da samo kastracijo to lahko preprečimo. Vendar pa, vkolikor je naš kuža zelo agresiven, dominanten, lahko kastracija do neke mere sicer reši situacijo, vendar je tukaj pomembno, da je poseg kvaliteten in dovolj prisotne analgezije, se pravi, imamo bolečino pod kontrolo, drugače lahko deluje negativno. Je pa v nasprotju s prepričanji ljudi, da kastracija reši težave z dominancijo in agresijo, to ni res, pomaga določene mere, je pa potrebno tukaj tudi šolanje. To pa res ni velik poseg, če prav vem. Ne, to je pa poseg praktično v podkože, kjer se odstranijo moda, modnik se v večini primerov, če je zdrav, pusti in psi v načeloma v 2-3 dneh že pozabijo, no, da je bilo kaj hujdega. In normalno živijo naprej. Tako je. Mogoče so tisti teden malo bolj slabe volje zaradi ovratnika, ampak ni druge spremembe. Imamo še eno vprašanje gledalcev. Danes so kar pridni s svojimi vprašanji, a ne? Takole pravi naša psička, ni sterilizirana in ima redno menstruacijo. Zanima me, kakšna je nega med tem in na kaj moramo paziti. Zdaj, med samo gonitvijo psičke ni neke posebne nege, razen to, da pazimo, da se izogiba stoječih vod oziroma kopanja v tem času, saj je njeno telo v bistvu bolj nagnjeno k infekcijam. Drugače pa samo pazimo, kako se naša psička obnaša, ali ima v roku enega meseca do 6 tednov kakšne čudne izcedke, čudnih barv, se morda drugače obnaša, je neješča, se nam zdi vročična. In pa seveda pazimo tudi na same seske. Psica zaradi svojih hormonov ravno tako povečajo seske, nekatere celo proizvajajo mleko. In vkolikor se to zgodi, samo poskrbimo, da so seski zdravi, da niso otečeni, rdeči, boleči. In vkolikor opazimo mleko, psički nikakor ne dajemo dodatne pozornosti na to. Je ne božamo po trebuščku, po potrebi dajemo hladne obkladke in pa malo zmanjšamo količino hrane, da preprečimo težave s tem. Drugače je samo treba spremljati, da ne pride do težav po sami gonitvi. Pa čim manj kakšnih bližnjih srečanj s kakšnimi samčki, to pa vsekakor, ja, vkolikor ne želimo postati pasi stari starši. Urška in Runa, hvala lepa, da sta bili z nami v naši drugi epizodi naše tačke in upam, da se še kdaj srečamo. Malenko z veseljem. Tako, drage gledalke in gledalci, pa smo prišli do konca naše druge oddaje. Upam, da smo tudi tokrat odgovorili na vsa vaša vprašanja in dileme. V naslednji epizodi naše tačke pa se bomo z eno prav posebno gostjo pogovarjali o vzgoji naših kosmatincev. Povedali vam bomo tudi to, kako lahko pomagate vašim živalim, da bodo lažje prenesle decembrska pokanja. Če imate tudi vi kakršnokoli vprašanje, ga kar zapišite v komentar in bomo odgovorili tudi nanj. Lepo se imejte in se vidimo v naši tretji oddaji. Do takrat pa pazite nase in na vaše tačke.